Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejše vprašanje življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneca, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Epiktet, razprave. Kako se lahko borimo proti navadam? Poskusite nasprotno. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Epiktet nas spodbuja, da se upremo moči navad in si prizadevamo za spremembo. Poziva nas, da poskusimo nasprotno od tega, kar smo navajeni. Ta ideja je še posebej pomembna v našem sodobnem svetu, kjer so navade in rutine pogosto globoko zakoreninjene in avtomatizirane. Vzeti si čas, da preučimo svoje navade in se vprašamo, ali so v skladu z našimi vrednotami in cilji, je bistvenega pomena. Če najdemo navade, ki nam ne služijo dobro, Epiktet predlaga, da poskusimo nasprotno. To ne pomeni nujno, da storimo popolno nasprotje tega, kar smo navajeni. To lahko pomeni, da preprosto sprejmemo drugačen pristop, morda manj avtomatiziran in bolj zavesten. Naprimer, če ugotovimo, da preveč časa preživimo na socialnih medijih in to negativno vpliva na naše razpoloženje ali produktivnost, bi lahko poskusili nasprotno. To bi lahko pomenilo omejitev časa na socialnih omrežjih, iskanje drugih načinov za sprostitev ali interakcijo z drugimi, ali celo odstranitev aplikacij z telefona za določeno obdobje. Prav tako je pomembno opozoriti, da prekinitev navade in poskus nečesa novega zahteva trud in ustrajnost. Sprva se morda zdi težko ali neprijetno, vendar s časoma lahko sprememba prinese pomembne koristi. Kot pravi Seneca, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.